Kot vidimo, so tule na neznani lokaciji v bližini Šentjurja na delu krave. Gašper, kaj pa delajo šentjurski garači? Trudijo se z življenjem, delajo in nekaterim uspeva. In kaj mi je uspelo v tem pogledu, kar bi ti rad povedal? Uspelo se jim je pokazati. Mogoče se je kdo tudi izkazal. To mora pol vsak pri sebi razmišljati. Nekak tak. Koncept koledarja je bil mogoče se rodil čisto po neumnosti, ko sem v bistvu pomagal enemu kolegu pri gradnji delavnice. Pa smo rekli, da pa je čist po nekem. Imel sem sposoben en objektiv in sem malo se špilo. Pa je prišlo do ideje, da pa bi lahko to recimo nekaj nastali iz tega, ne samo kot zajbanci, ampak tudi kot nek resen projekt, ki bi se mogoče lahko v par letih še razvil v več projektov. Nekih pač delovnih projektov, nekega dela. Predstavitev šentjurskih pubecev je bila mogoče izbrana kot najenostavnejša. Stari, zdaj ti govorim, ono pomisli, ne? Ker ti ne vem, le.